Občina Krško je do konca aprila prejela 40 različnih predlogov za različna območja. Z odzivom občanov so na občini zadovoljni, čeprav je število prejetih predlogov nekoliko manjše kot v lanskem letu. Vendar pa je izkušnje z lanskega leta zelo dobrodošlo. Namreč videlo se je, da so ljudje v lanskem letu predlagali marsikaj. Pod črto in rekel, na skupnem imenovalcu je bilo največ predlaganih pobud za različne fitness centre in naprave. Letošnje leto pa je bistveno bolj raznoliko, mnogo več različnih pobud je, tako da bi težko nekako rekel, da je sam en tip, en način oziroma ena vrsta pobud, ampak je v bistvu teh pobud veliko. Kot še dodaja krški župan, so se v tem letu marsičesa naučili. Predvsem ena iz taka pomembna izkušnja je, da so pobude ponavadi nekoliko dražje, kot so bila prvotno predvidena sredstva, tako da smo tudi v letošnjem letu predvideli nekaj več sredstvo na en projekt. Namreč letošnjem letu je možno za projekt, ki je znotraj ene krajevne skupnosti, pridobiti do 10 tisoč evrov, če pa se projekt nanaša na dve krajevni skupnosti, pa celo do 15 tisoč evrov. S tem smo omogočili, da se lahko izvajajo tudi projekti, ki so nekoliko bolj zahtevni in prinašajo nekaj večjo vrednost v prostor. Vsi predlogi, ki bodo ustrezali kriterijem in merilom, bodo uvrščeni na glasovanje, ki bo potekalo med 5. in 12. junijem. Dalje tečejo postopki za izbiro ustreznih oziroma tistih projektov, ki so skladni z razpisnimi pogoji. Ti pa so, seveda jih je kar nekaj, ampak bistveno je to, da zadeve niso že zajete v načrtu razvojnih programov in seveda, da vrednostno ne presegajo predvidenega denarja. Še vedno imamo 7 področij, na katerih se te pobude zbirajo, nekako so se tudi ustalile in posebnih pripomb ni bilo. V proračunu občine Krško za leto 2021 bo za participativni proračun predvidenih 140 tisoč evrov. Istočasno pa lahko rečem, da v letošnjem letu že aktivno potekajo realizacije lanskih projektov in bodo, ne glede na vse razmere in vse ostalo, tudi nekateri že dokončani, že v prvi polovici leta, drugi pa potem v nadaljevanju. Ampak vsekakor bodo v letošnjem letu vsi ti projekti, ki so bili sprejeti, tudi dokončani.